Policisti beležijo v času trgatev pa tudi gobarjanja večje število vlomov v osebne avtomobile, ki so parkirani predvsem ob gozdnih poteh, v bližini gozdov in v vinorodnih okoliših. Se mimo zapeljajo te osebe, ki izvršujejo kaznivo dejanje, pa to v nekaj sekundah izvršijo vlom v vozilo. Zato ljudi opozarjajo, naj vrednih predmetov, kot so denarnice, torbice in mobilni telefoni, ne puščajo v avtomobilih. Če je recimo vozilo karavan, je bolj, da je rolo odprt, pa da se vidi, da vozilo ni ničesar, kot pa da je zaprt, pa da si storilci mislijo, da je nekaj noter, potem vlome in naredijo škodo. Policisti sicer pozivajo ljudi, naj jih še naprej obveščajo o sumljivih osebah, pri tem pa naj si zapišejo tudi njihove registrske številke. Običajno te osebe se prej odpeljejo z kraja, prej pride policija, tako da je to dobrodošla zadeva, da registrske številke karkoli lahko povežemo z njimi. Ne. Policisti bodo sicer v času trgatev povečali svojo prisotnost v vinorodnih okoliših.